Z vidika starševskega varstva imamo prav poseben dopust, ki se mu reče očetovski dopust, ki se nam zdi zelo pomemben v tem okvirju. Zaenkrat imamo v Sloveniji 15 dni plačanega očetovskega dopusta in 75 dni neplačanega očetovskega dopusta. Želimo pa, da bi bili očetje več z otroki. Zaradi tega smo sedaj sprejeli lansko leto ukrep, po katerem bodo imeli očetje 30 dni plačanega očetovskega dopusta, ki bo namenjen le njim. Sicer pa vidimo velik pomen ne le v zakonski ureditvi, recimo krajši delovni čas, ki ga lahko vzamejo tudi očetje, in delitev starševskega dopusta, ki si ga starša med seboj delita, ampak vidimo velik pomen zlasti v kampanjah. Namreč na mnogih področjih so očetje in mame izenačeni, veliko več pa se teh ukrepov poslužujejo mame. Tukaj bi izpostavila zlasti dopust za nego otroka, ko je ta bolan. Ne? Opažamo, da še vedno so matere v velikem delu tiste, ki ostanejo doma z otrokom, medtem ko se pogosto pri očetih sploh ne pomisli na to, da bi ostali lahko doma tudi oni. Prekarni delavci so delavci, ki nimajo pogodbe za nedoločen čas in je njihovo delo nestalno, se pravi, zelo težko planirajo prihodnost, nimajo neke gotovosti in nimajo nekih varstev oziroma pravic delavcev, da bi se lahko varno počutili v svojem življenju. Prekarni zaposleni imajo velike težave z usklajevanjem svojega časa, se pravi tudi z usklajevanjem svojega časa za družino, zato ker so njihove oblike dela ponavadi vezane na to, da so vedno na razpolago delodajalcem oziroma naročnikom, in to jim onemogoča, da bi si lahko normalno načrtovali družino. Največja težava, s katero se srečujejo policisti, ki so se vključili v pilotski projekt, je ta, da delajo neenakomerno, veliko ponoči in popoldan. In iz tega naslova so zelo malo časa s svojimi otroki. Za sodelovanje pri projektu ODA smo se odločili, ker kot malo podjetje stremimo k novim izzivom, ki bi izboljšali zadovoljstvo zaposlenih in pripomoglo k večji povezanosti kolektiva. Zavedamo se dejstva, da je v teh poslovno težkih časih potrebno ne samo preživeti, ampak tudi živeti. Za sodelovanje pri projektu Očetje in delodajalci v akciji smo se odločili, ker trdno verjamemo, da morajo očetje v današnjem hitrem svetu odigrati neko večjo vlogo v življenju svojih otrok in če bo ta projekt pripomogel k temu, da bo vsaj nekaj dodatnih uric več na voljo za naše otroke, mislim, da bomo vsi lahko zadovoljni. Javna radiotelevizija kot javni subjekt in seveda tudi kot javni medij je zelo vpet v širše družbeno dogajanje in seveda borimo se tudi za določene pravice ljudi in seveda ena od pravic je tudi enakost. Tukaj se nam je zdelo, da bo lahko projekt pomembno prispeval k odnosu delodajalca do družine, do odnosov znotraj družine, zato smo tudi pristopili k temu projektu. Policija se je odločila, da bo k projektu pristopila zato, ker želi, da očetom, policistom omogočijo bolj kvalitetno družinsko življenje. Ukrepe smo kar nekaj časa usklajevali in se na koncu odločili za dva seta ukrepov. Prvi sklop ukrepov je namenjen predvsem sodelavcem v pisarni. Odločili smo se, da bomo spodbujali to, da se sestanki ne planirajo in ne sklicujejo po 14. uri. Potem smo se odločili, da bomo na predpraznične dni spodbudili sodelavce in omogočili odhod sodelavcem domov že ob 15., tako da nekaj več časa lahko preživijo pri pripravah na prazniki s svojimi otroki. In seveda, ta ukrep bo najbolj zanimiv. Želimo spodbuditi sodelavce, da najmanj enkrat, dvakrat tedensko res zapustijo službo, pisarno ob 16. Za voznike očete pa smo sprejeli naslednje ukrepe. Želimo se jim približati z ukrepom prerazporejanja voženj, da bi v času, na primer, uvajanja otrok v vrtec prerazporedili vožnje, na prvi šolski dan prerazporedili vožnje, tako da bi bili lahko očetje skupaj s svojimi otroki in da bi del popoldanskih in večernih nočnih voženj prerazporedili v jutranje.
Na voljo imamo kar nekaj ukrepov, ki smo se jih domislili, seveda skupaj z organizatorji projekta. Tako želimo osveščati in izobraževati očete v tej smeri. Želimo jim seveda tudi omogočiti lažje delo z določenimi ukrepi, ki bi jim pomagali, da so bližje svoji družini, in pa seveda želimo, da bi tudi več prostega časa preživeli skupaj s svojimi otroci, tako da smo tudi na tem področju pripravili nekaj ukrepov. Z reorganizacijo delovnega procesa bo očetom dana možnost predhodnega odhoda iz službe, dela od doma, organizirali bomo skupna družinska srečanja, skratka, trudili se bomo, da oče prevzame aktivnejšo vlogo v družini. Se verjamemo v trditev, dober oče, dober delavec.